Ahoj, ribce so nazaj, superca, gremo v great, na deathmatch, zdaj imam pa lepo Jurija pik, tako da to bo neverjetno. A grem na medium, daj grem na medium, dost easy. Zdaj sem dec, zdaj sem se naučil igrati to igrico, zdaj imam velik pik, zdaj me ne more nič premagati. Tebe imam pa čist dost, enkrat sva prišla, dost je. Kaj s temi ustnicami? Tako malo povečane. Sem ta bro dober zgleda, no. Koliko s te so, jaha. Jaz po mojem še nisem največje ribe tepil, ona, megalodon je največja, zihar še nisem tega tepil. Daj gremo tigrski morski pes. Ta beluga ima tako enkrat več skor napada, pa življenja. Gremo tega tigrs. Quality ability, ki ga kar grizljaš, ki ga pitbull, ki zagrab sam Wow. Štirje morski psi smo bili na sebi, to pa ni zanimiv. O, rak. Živjo, kje si? Pecam. Kaj? A to je rak? Kje pa je? Mater, ti si pa hiter. Klele sem čist vse odkluku, ne vem, a to pomaga ali ne, ampak... Ja. A to je pa un betabel morski pa... A ja, jaz nisem varen tam, ko se rodim. V redu, dio. Adio, če nočete, da sem tam, ko se... Ja. Če me nočete tukaj, bom pa šel. A se ti bojiš mene? Upam. Kaj je? Grizljam ga, pojedel sem ga. Ta morski pes je čuden. Moram se ga navaditi. To ni navadna riba. A lahko to pojem? Ne te bom pojedel. Kaj sem to ful... Dega, amnjangnjangnjangnjangnjang, pa ima rob. To skaj žaga. Njangnjangnjangnjangnjang. Kva je to en jajc igram od ribe? Kva pa je to? A to isto mors? A jaz tebe ne... A si ti... Ti nis moj morski pes. Učitno, ne? Amnjangnjangnjangnjang. Ti še... Ej, še dan je. Pejt sem. Ne, falus. Kje si? Pejt sem. Pejt sem. Ne bež mi. Še malo. Utrudil se boš. Ali pa jaz. Aha. Njang. Se ne rabim nič delati, sem to je dobro, sam pritisneš pa konc. Ej, spet on morski pes, daj ved nazaj, jaz se rad hranim na tebi. A sam, ti veš, da sem jaz že ubil ene štirte morske pse, pa se še nisem level upil, kvadef. O, level upil sem se, končen. Kva pa je to, mejne ribe. Desen klik? Desen klik. A lahko to tebe sem z desnim klikom? Tega, a te lahko sem z desnim, kje si? Tebe, a te lahko sem z desnim? Ne morem, ok, potem pa sem, kaj me grizaš? Ti mene grizu. Logo. A zagrab že to ribo. Ta v mene ubav pis. Ne bo, ampak. Wow, ne. To so je, ne. Ta riba me zih lahko pokos, ne vem. Jaz nijem zaupanja v svoje ribiško znanje. Mor začet smej, kako so lepe rože. A niso. Kaj pa zdaj, kaj sem vse izklopil? Ne main menu. Jaz hočem drugo ribo. Mislim, ta morski pes mi nič ni všeč. Ta spermi mi je všeč. Ni, to je... Dajmo bi ta. A mi je tako zanimivo, ni? O. Uuuu. Sam brez, taj klekaj hladno. Nisem vedel. Tjulan. Ni to kaj tjulan. To je kariba. Kaj je dober. Hudo. Kaj je bilo, kle, drgač? Kle, ful bilo. Jaz kle tako nič pred sabo ne vidim. Antarktika ni tako zabavna. Olej rib. Ma to so mini ribe. Ma ne vem, te grafične nastavice sploh ne vem, kva ne uporabim. To vse isto zgleda. O, riba. Tuna, daj kje si? Ja, kje pa si? Amnjamnjam. Kaj pa to naredi, kaj? A to kje naredi? Ej, jaz grem lahko noter v to. Mogoče pa ne, mogoče. Okej. Wow, kako lepo. Kje te sem jaz? Ej, ta igraca pa ful čuden zgleda. A ja, jaz rabam zrak, ta riba diha. Riba diha. Pluča imam tam na desni. Gor pejt. Nadihil se, v redu. Dej obrn se. O, ligni. Mislim, ja. Žvali. Velike žvali. Žvali, ki imajo plavutke. Nimajo plavutke. Lovke imajo. Sej bo. Kaj je s to žval igram? A so te hladne vode res tako puste? Ej, imamo zraka spet gor. A ne v to smer. Ok, v ono smer praviš. Dej, da se leva lapam. Hvala. Tukaj je bolj topla voda, se mi zdi. Kaj ne se, kle sam rake jema kaj? Deadly je sketch pa to. Sem na Discovery Channel veliko uno gledal, ko lovi rake, samo očem zdaj kot riba tu. A se lahko obrneš, kaj ti je? Lega, a lahko...
Model! Naprej! A lahko... Naprej bi rad sam gledal, sam naprej, pomirno se. Ta kraj tukaj je preklet po moje. Jebe se samih lahko, dej. Njam. Dej malo hitreno. Loj, obaran se hud... Ojoj, to se pa ne obrača, okej. Obrača se kao une ta ogromne ladje, popotniške, a veš, tu. Kva? Tu. Ni glih najboljši lovilec majhnih živali. To je najbolj, ker ne veš, kaj ješ, samo usta daj. Ni važen. Nekaj se hoče zredit, samo usta daj. Kaj rabiš dihat? To je tako neumno. Nehaj dihat, dosti zraka. Mehne ribce. Dej, teh mehnih rib se sploh ne splača jez, kaj preden se ti obrneš pa poješ, to zizgubaš vse kalorije. Dej, bejš. O, to sem pa bil. Hudo, pejte sem. Teh se tudi ne splača jez, dej. Gik. Evo, za dobre stare čase sem mogel enega dva sebe pojest. Kle so one ta hitre ribe, ki ne bežijo. Ja, ta hitre, ki jih jaz ne manj kol mogel ulovit. Zakaj se sploh trudim? Vidiš, kaj se zgodi, ko človeki pridejo pa ribarjo. Zmanjka rib v vod. Ni rib. Dač, kje so ribe? Dihi. Pogoutnem. Bob. Ej, rak, te. Aga. Ubrn. Rotiraj. In zagrabi. Bob. Vse raki so pa kar zdravo prehransko, ani? A niso bili klele morski psi, kakor morski pes sem se kle rodil. Kva pa te ribe kle se v krogu vrtijo? Alo, kaj na skupščina čudna. Klele pa navte imeli satanističnih obredov. Dejmo jih pojest. Vom. Kva pa te gobe kle, a to tudi za pojest? Ha? Ne morem go pjest. Ja, pa sem hotel postati vegetarijanc. Titanističnicis. A bomo? Dejmo biti titanističniš. Wow, kva? Ej, tam gor je ena hrana, dej, kje gor je ta hrana? Ne moraš mi pokazati hrane, pa je pa ni več, kje? Jaz sem pa taka velika riba. To je problem, ker stok velik se sploh ne vidiš. Kva sem jaz sploh, a se lahko vidim, a ja. Kle tudi ni rib, ali... Glej, gobe so, ne, imamo velik gob, kle, a kaj pa... Kje so ribe, jab zdoru? Olej, teta mehne, sploh ne vem, kje so moje usta, kako jih naj pa... Ne vem, wow. A so to, a sploh so veliki proti meni, ne vem, sem končan malo hrane več. Pa to sploh ni velik, to je premalo, to sploh neč ne dobim. Kva bila klejna gladiatorska arena. Nekaj už nažval klej za borice pol, ali? Tak bolgarski svet klele. Življenje ni čist neč raznoliko. Brezživljenjsko. O, raki. A se me še spomnite, zdaj sem druga riba, sem se reinkarniral. Neč ne vidim. Jaz bi se rad tudi od spred videl, lej ima usta vidim sam za pestje. Zakaj se ne moram videti od spred? Sreden gumb to naredi. Zakaj nisem do zdaj tega vedel? Hudo. Loj pa lahko tudi zoom in pa zoom out. Loj to. A to je max. Okej. Koliko pa lahko približam? Pritiskaj. Opa. Prazna usta. Ja, jaz tudi ko lahko zoom out. To pa bo. Pa lej druge ribe. Hudo. Pejte si. Jaz sem jih zdaj 10 naenkrat pojedel. A ja, zato, ker lahko sam... Ta riba pa dejansko sam... Ne, kako naredim, da lahko od spred gledam, kaj jejo? Dejmo bi tole. Zelo pocen je, pa upam, da bom zraven rib. Lej, to ima so spet, kje imate to? Prvo hočem vedeti, če so plenivci. A sem to sem spet na isti lokaciji. Grem na ocean. Medium, na ocean. Pol ure snemam, pa sem še zdaj ugotovil, da bi mogel na ocean, po mojem. Sem kle nimaš toliko velik živali, to mi je čuden. The Great White Shark. Delfin! Ne, delfin diha pod vodo, bejš. Jaz bom bil tuna danes. Eno tunco mi igral, ej bro. Kako lahko zrastem kot tuna? Kje si kuč? Čaki, pejčam. Kje si? Ja, kje pa si? Yes, grizem ga. Mogoče, če sem toliko mejhen, me namore, a veš? V njemu sem bil. Jaz sem toliko mejhen. Jaz nič ne vidim, jaz sem v njemu. Nič mi namore, ker sem toliko mejhen. Od znotri ga, dej. Koliko ima ta življena? Jaz ga bom po moji pol leta klele ubil. Konc bo pa on mene ubil. Ojoj, bliz njegovih usn bil. Lej, kak krvavi. No, malo je krvavil. Zakaj ne morem vidjeti, koliko ima življenja? Jaz bo, to je upanje. Wow, kva? Kva je bilo z... Igrco. Uničil sem igrco.
Katapulero sem morskega psa iz igrice, uničil sem jo. Kaj sto kdor, da še v igrice uničil? Vidiš, kle so pa končne ribe, tam jih ni bilo čist neč. Bom kar tole jedel. To je še najbolj varno. A veš, zdaj smo mejhni, moramo začeti s pravilno hrano. Kaj ta tuna je res ful švoh. Je pa hitra tuna, to je važno. Da bomo lahko ujel pa pobignel. Ko narediti svoj reddit pismo? Tok že razmišljam o tem redditu skozi, pa ne vem kako ga narez. Moram narez, en ga more. En? Ja, in kako naj ujemam tele bilbole? Pičem. So hitri, jaz sem tuna, ti sto hiter, ne? O, ribe, končen. Kle nodrzo, lej. Pičem, ne moraš mi pobegant, pičem. Ne pobegant. Ole moje prijateljce tune. A loh jaz sjem to, zakaj? To nima nač moči, končen. Ej! A še uno, ko ubija mi pa ta ukrade. Pa daj, no. A to mi lovimo, okej. Okay. Pa res. Če ga vdodzat ma na more. Oh. Počasen je. Ne, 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 bejš, bejš! Zakaj se ne moram premikat? Lahko se premikam, v redu sem. Čisto, preprosto sem zdrav. Se bi ga obol, sam ga ne morem. O, raki, yes. A loh saj raka ubijam. Končan, ena hrana. A se ti zajebavaš, pa od kje? Cel caj ti jih ni pa odkar nekrat pride. A mene ta rak ubil. Jep. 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 Gde bom bil jaz ta tigrski morski pes spet? S tem sem jo še največ sreče. Jaz sem morski pes, kaj jem? Morske zvezde. Morski pes, jaz sem v morske stvari. O, žuj. Au. Kje si? Odrinil si me. Sedaj už pa dobil za to. Plačal boš. Oj, morski zvezd. Kdo? Level 2 od morskih zvezd. A tebe bom pa tudi pojedel. O, ribe. Ribe. Še več rib. Njum, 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 njum. Sam koliko hrane morajo morski psi jest, mater, ni čuda, ni rib. O! Baba. Baba. Deži, umri. Umri. Džang, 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 džang. Dej še enkrat. Džang, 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 džang. Prva pravilna količina teh proteinčkov, ja. Ne, zakaj si spustil? Drž. Oh, yes! Ker vrači se nazaj. Kot morski pes bom zavladal svetu. Aha, na už bežal. Sam kar dolg saj, da ti tole drmaš pismo. Maš velik bencino. A spet! Le še dan je, yes! Neskončna hrana. Blup. Vedno več imam moči, na začetku sem delal po 3 damage, a sedaj 6. Wow. Sam ne, da jih je zmanjkal, ne smej jih zmanjkat. Še ker ga ne v prve ubijam, pismo. Zdaj ga bom, ker sem level 9. Level 10. Pristopili smo mejo 2 mestne številke. Ja. Tu tebe, pa tebe, pa tebe, pa tebe. Spet jih. Prve, del prve. Yes. Lahko iz tega pojem, valjda da ga lahko. Oh, ko pa je bil to en morski kužak? Sploh ni bil pes, veš. A jaz to tudi lahko ubijam, ziher lahko, daj pecem. Daj ga... Šal sem ga! Ubil sem ga kanač. Sam če ne prekinu napada najprej 3-krat, da me ne pobol zgor vmes. Lej, kaj jih je več, hudo. Ne, daj bežmo, kaj jih je več kukar eden, ha? Jaz bi enega pa po enega rad pobol. Kaj se dogaja? Ham! Ne, zagravžen ga. O, drž prasca, drž ga. Zdaj se lahko že na vas hranam, super je. Hranim se lahko na starodavnih bitjih. Te so iz Egipta, grem staviti. To so po onih rekah v Egiptu včas plaval te ribe. O, a si ti sovražnik? Ne, moj si ne morem to biti. O, je gulja, lejo. Al kar kol je ta, pejt sem. Pejt sem. A ne morem sam pohrustat, škoda. A del brn je pentež, pa je ni več. Level 17, manjka mi še kakšna nula ali dve, čakmo, je to morski pa za mano. O ja! O, daj mi to hrano samo. Hvala. Drž odprta usta, zdaj jih pa za... Delfini! Živjo! Jaz sem nevaren predator, tako da beži stran. Hvala za hrano. Ej, delfina. Ojoj, nasramno. Gledaj te rake, to kar prot men hodijo, jaz jih pa sam čip čip. Pejcem. Kam bežiš? Mečevalice, tudi vas ubijem. A lahko te sam pohrustam? Lahko jih, sam desen klik. Yes. Pejcem. A pa tudi ne, ne vem. Istrebim sem še eno sorto živali. Kaj to gmotno vse? Ej, morski pes, zdaj sam.
Ali se lahko pro tebe obrnem, mate? Samo grizno pterata, veš, nič tazga. Zdaj sem enih 60 rib pojedel. Mogoče ne tok, mogoče sam 50, jih je bilo pa velik. Za mano je hudič. Lagano, ti si pa jezen. Ja, če me lahko ulovi, to pomeni, me lahko tudi ubije. V prostem času sem rumba, sesalec. Automatski. A se me še spomnite? Živja. Ko pa delfine lahko sam pogavt na sam desen klik, lez bla bla. Če ga mu je, evo ga, sam bla bla bla. Vrm. Ko pa vidva? Se malo igrata, pa. Kdo bo koga? Ej, ti! Ne videt pomeni biti riba. Yes, proteini. Sama ta oklep so tudi pol ekstra proteini, ali? Ha, ha, ha. Logo spet. Napada, kaj to je kak umar, stari. To mora samo flipen stran. Level 30 sem že, a grem jaz že lahko na unu pošasem. Na unga ta velikega morskega psa. Great bite, ali kar kol je. O, lega. Tebe iščem, pejcem. Zdaj pa dost, zdaj tam pa obol. A sem ga obol, yes! King of the ocean, ubil sem ga. The Great White Shark. Great White ni bil tako dober, zmanjkalo ga je. Kaj bi ti rad? Ti veš, koga sem jaz že bil, kaj bi ti klerat? Lega, no, še kar se trud, model. Aj že nazaj, lega! A ti mene loviš? Jaz bom tebe zagrabil. Močan je, kar 100 damage, da, res, neverjetno, jaz dam več, veš, jaz dam velik več. Jaz bi ga lahko že tako level 20 ubal, opa. Kje? Kje je spet? Jaz bi ga spet rad ubal. Za meni se zdi, da je un kit orka v prejšnji epizodi, da je, ne orka, un kit ta ogroma, da je več naredil. En šus pa ga ubijem, en šus. Kje sem zdaj ubal največjo žval v tej igrci, v tej mapi? Kar neki. Mission complete, challenge, a veš, challenge. En level na ubijanje, okej. Okay. Vprašanje je, kdaj lahko ga utam jaz to žbo. Ja, sem že več, kakor velik kuža. Daj se pa začelo kvalitetno hranjenje in level upanje. Brez problema, vedno veš, kje je ta morski kuža. Ubiješ ga takoj in pohamsaš in level up. To je kaj samo postrežno, naber si. Plačaš še enkrat, pa vse poješ. Kuk je mejhan že. Kaj kuži imeti goni? Ole, spet imam Jurija denarja, Aha, na mak sem z denarjem, maksimalno bogat. Veš kaj, dobro, kaj lahko sam grižlaš. Model se tukaj spavna, ti pa sam klikaš. Le, kuk je masana tlek. Oh, shit. Kje je ta, sem ga jaz uničil spet, ne? Sem ga prevečkrat ubal, vse vem. Ta stvar se še kubi premika. Čisti sumo borce, kaj sploh še kaj žvali, ne? Jaz sem nekaj pojedel, pa smo nekaj kaj na tlek. V nekaj žvali, kva? Le, kuk jem stvari. To psi misli, jaz kar jem, jaz sam jem. Ja, neč ne, to bo to za to epizodo, sej. Ne moramo neč več narediti, gled, največjo žval sem stokrat že bol, tako da. To je to. Ima kdo kakšno idejo, kako to videti kaj v tej igrci? Hvala lepa ste gledali. V naslednji bom pa prob unga megalodona nekak premaga, če ga bom najdu nekje. Hvala lepa ste gledali, pritisnite like, naroče se, se vidimo drugič. Ajde, čau.